Lepo vas pozdravljam, dragi prijatelji. Ja, a ni to fajn? Lepo na terasi, poslušam ptiče petje, gledam naokoli in uživam. In se imam fajn. In veste, kaj je fajn? Fajn je biti človek. Kaj pomeni biti človek? Človek pomeni, da pač želiš ljubiti, da si ljubljen, da ustvarjaš, da delaš, da uživaš, da se imaš lepo, da živiš. Hkrati pa je človeško tudi motiti se. Ja, tako pravi pregovor. Človeško se je motiti. Ampak se mi zdi, da sodobni človek kar ne dopušča te možnosti svojemu bližnemu, da smo prevečkrat zelo strogi do bližnega, da ne pustimo, da bi se naš bližnji kdaj motil. Takoj ga začnemo napadati, obsojati. Recimo en konkreten primer, greš na morje, imaš svoj plan in naletiš na zgoščen promet. Pazi to, stojiš na cesti, ker je taka kolona, niti ni zgoščen promet, ampak cel zamašek. In jezi se. Jezi se na cestarje, jezi se na darsovce, jezi se na svoje bohve, kdo tako počas os in je slaba volja. Namesto, da bi enostavno rekel, je že Bog tako hotel. Je že Bog tako, ni v moji moči, prepustil se bom, ker ne bom svojo jezo in svojim brundanjem nič popravil. Tudi sam se včasih s tem srečam, ko se včasih zmotam. Enostavno se pač tudi jaz zmotam. Napišem kakšno besedo narobe, kakšno besedo narodno rečem, kakšno stvar kdaj pozabim. Čas se tudi zgodi, da kaj zaspim. In joj, kaj hujšega. Kaj hujšega, gospod župnik, tukaj le ste pa narobe navizil. Gospod, takoj imam enih 20 telefonov. Ja, ljubi, moji dragi ljudje, ja, človek sem. Se zgodi. Čas je zelo sekiran zaradi tega. In je kar malo tako, jo, že spet in potem se žrem in potem se nebe vsobim, zakaj nisem spet tako. Ne, ampak zmotil sem se. Se zgodi. In motiti se je človeško. Res, da so to, boh ne dej, da bi bile toliko še večje napake. Sem previden, sem natančen, sem pozoren, se trudim, res se trudim. Ampak se zgodi, da pa časih ni vse v moji moči. In da sem pa človek, ko se mi kaj zgodi. In kaj v tem primeru narediti? Recimo, če tebi kdo na tak način uniči dan, kakor je s svojimi napakami bližnemu, reči, človek je, se zgodi, se upravičil, mu je žal, se trudi biti boljši, ma ne bomo ga zdaj takoj kregali, bodimo široko srčni. Če pa se tebi zgodi kakšna taka napaka, ki jo narediš do bližnega, pa se mu upraviči, reči, se zgodi, človek sem, v Božji volji je tako. Tako da, mečkano širokosrčnosti rabimo, potrpežljivosti. Včasih moramo tudi to vzeti kot šolo življenja. Ja, ne more je vedno vse popolno. Včasih se mora človek prepustiti tudi delovanju Svetega Duha. Ne gre vedno tako, kot si jaz zamislim. Pa se nismo ni crklančki, kam nam mogli vse tako, kot si jaz zamislim. Ampak je življenje veliko širše. Včasih je tudi v kakšnih drugih poteh, ki nam jih življenje prinese, veliko več lepega in zanimivega, kot pa tisto, kar si človek sam planira. Včasih Bog želi, da preko situacij, ki jih narobe naredimo, nas pripelje do kakšnega rezultata, da se najdemo in da najdemo kakšno drugo rešitev, ki je glih tako dobra, če ne celo boljša. Za konec, kadar se boste srečali s tem, da vas bodo ljudje, ki jih gnjavili, obsojali, da delate napake ali pa vas zaničevali, ker so se nekaj zmotili, se ne sakirajte. Moj gospod župan je rekel, da takih, to se bom vedno s tem srečval. Vzemimo pa za dobro. Bog ve, mogoče pa rabi samo nekomu svojo dušo pretočati, da mu je potem olažji. In včasih smo to ljudje, ki smo v službi ljudi. Ej, vse dobro vam želim, dragi prijatelji. Bog vas živi in usliši, pa se vidimo.